Tako da, evo, dobrodošli v strani Celjskega mladinskega centra na predavanje o štipendijah za tujino. Dr. Tina Škorjanc je z nami, tako da veselje nam je in upamo, da bo veliko dan tudi koristil in da se bo tudi kaj novega zvedel. Tako da jaz kar predajam besedo, najboljš pa začnemo. Hvala. Hvala lepa za ta uvod. Hvala vsem, ki ste se danes zbrali na tem predavanju o tem, kako pridobiti različne štipendije za študij v tujini. Moje ime je Tina Škorjanc. Rodila in izobraževala sem se do konca gimnazije v Mariboru. Potem pa sem se odpravila na študij v tujino in sicer v malo nenavadno destinacijo. Šla sem na New York University Abu Dhabi v Združenih arabskih emiratih. Tam sem potem končala dodiplomski študij leta 2015 in se istega leta vpisala tudi na doktorat iz kemije. Tega sem začela v New Yorku, na New York University. Potem pa sem del tega podiplomskega študija preživela zopet na New York University v Abu Dhabiju. Zdaj, ta prezentacija je nekako namenjena različnim ljudem. Namenjena je prvi vrsti srednjim šolcem, ki si želijo na dodiplomski študij v tujino in pač iščejo štipendije za ta namen. Namenjena je tudi tistim, ki že študirate, pa bi radi šli na kakšno izmenjavo ali pa na kakšno prakso ali pa poletno šolo. O tem bom govorila nekako v drugem delu. No, karkoli od tega vas pa zanima, ne, bistvo je, da študij v tujini prinaša res ene odlične izkušnje. Tukaj je navedenih nekaj zanimivosti oziroma nekaj prednosti študija v tujini, od tega, da se boste naučili tujih jezikov, spoznavali ljudi iz celega sveta in res nekako razširili to svojo socialno mrežo, kar se tiče prijateljev, pa tudi kar se tiče profesionalnih kontaktov, spoznavali boste druge kulture, skratka res zelo veliko znanj in veščin boste pridobili, če se odločite za študij v tujini. Glede na različne statistike naj bi to tudi pomagalo kasneje, ko boste iskali službo. Večina zaposlovalcev nekako gleda na te v tujini pridobljene izkušnje kot zelo pozitivne. No, takšne so tudi moje izkušnje v Sloveniji, ko sem se pač vrnila po skoraj do 9 letih v tujini. Sem se kar, moram reči, dobro znašla na tem slovenskem delovnem trgu, no, in te v tujini pridobljene izkušnje so mi zagotovo koristile pri iskanju službe. Zdaj, obstaja par nekih vprašanj, ki si jih verjetno vsak zastavlja, ko se odloča za dodiplomski študij v tujini. Prvo se morate vprašati, kje želite živeti. Ne? Jaz sem se recimo preselila v puščavo, ne, v kraj, kjer so poleti temperature do 50 stopinj, kjer je prevladojoča religija islam in tako naprej. Tako da je bilo tudi z tega recimo, kulturnega aspekta precej velika sprememba, ta moj prehod iz srednje šole v študij. In pa če kamorkoli se odpravljate, se morate to vprašati, ne, ali vam bodo te osnovne, ne vem, demografske in kulturne značilnosti kraja, kamor se odpravljate, povšeči. Pomembno je tudi, da se vprašate, kje lahko dobite kvalitetno izobrazbo na svojem področju. Namreč, izobrazba, ki jo pridobite na neki tuji univerzi, ki pa je mogoče zelo slabo rangirana ali pa celo ni akreditirana, vam ne bo v življenju prav veliko koristila. Ne? Zato se je treba pozanimati tudi o tem, kako lahko to izobrazbo potem vnovčite. Važno je tudi, da vam ta izobrazba koristi v prihodnje, torej nekako je vedno dobro imeti več opcij odprtih, ne, ali vam lahko ta izobrazba pomaga pri selitvi nazaj v Slovenijo, če si to želite, ali vam lahko pomaga ostati v državi. Recimo, en izmed načinov za migracijo v Združene države je ta pot skozi študij, ne, ker direktno migrirati iz Evrope v ZDA tekom službe je malo težje in veliko ljudi v bistvu gre najprej na študij in potem izkoristi to tako imenovano F1 vizo, ki jo ZDA ponujajo za študente. Seveda se morate vprašati tudi, katero kulturo in jezik želite spoznati. Računati morate na to, da mogoče boste v tujini morali znati tuji jezik in da bo mogoče celo pouk v kakšnem tujem jeziku. O tem vam bom nekako še malo povedala sproti, ko bom predstavljala različne države.
In pa seveda zadnje vprašanje, na katerega se bomo mi bolj osredotočili v tej prezentaciji, pa je, kje si lahko študij privošči. Torej, moj cilj skozi to prezentacijo je, da vam predstavim čim več študijskih programov širom sveta, ki so v celoti financirani. Torej, kamor lahko greste študirati, brez da vzamete za to kredit ali pa brez da ste pretirano odvisni od podpore svojih staršev ali pa koga drugega. Ne? Tako da zdaj bomo mi v bistvu šli na eno tako turo po svetu in izpostavila bom nekaj vladnih štipendij teh različnih držav, za katere se lahko prijavite, in pa tudi nekaj štipendij, ki jih ponujajo posamezne univerze. Začeli bomo kar daleč stran od Slovenije, na Daljem vzhodu, na Japonskem. Japonska vlada je zelo radodarna, kar se tiče štipendij. Tako za dodiplomske študente, kot tudi kasneje, ne, za magistrske ali pa doktorske ali pa celo podoktorske raziskovalne štipendije. Vse te so nekako združene v tem programu MEXT. Zdaj, zato ker je ta prezentacija namenjena v veliki meri dijakom, se tukaj osredotočam na informacije relevantne za dodiplomski študij. Ta štipendija japonske vlade krije najprej eno leto tečaja japonščine, in potem 4 leta študija. Seveda, to je malo tudi odvisno od smeri, ki jo boste izbrali. Ampak ta prvi letnik je v bistvu namenjen temu, da se začnete sporazumevati v japonščini, zato ker je marsikateri študijski program tudi v tem jeziku. Nekak cilj te fundacije MEXT je tudi to, da tujce izpostavi japonski kulturi, zato tipično te štipendije ne morete dobiti za, naprimer, nek ameriško univerzo, ki je odprla svoj kampus na Japonskem. Štipendija krije v bistvu večino stvari, ki jih boste potrebovali, vse prispevke in pa šolnino za to obdobje 1 plus 4 let. Prav tako vam da štipendijo na vsak mesec in krije vam tudi prevoz do Japonske iz Slovenije in, kar pa tu nisem omenila, tudi zdravstveno zavarovanje. Če se želite prijaviti za to štipendijo, pa tudi če imate samo malo interesa na tej točki, je najboljše, da kontaktirate japonsko ambasado v Sloveniji, v Ljubljani. Namreč oni vam bodo znali podati zelo veliko informacij o tej štipendiji. V bistvu tudi, če se boste odločili za prijavo, morate iti preko njih, ne? Torej, vi v bistvu se prijavite tu v Sloveniji, oni pa potem komunicirajo z MEXTom na Japonskem. Zdaj, rok za prijavo je junija. Kaj to pomeni? To v bistvu pomeni, da se morate prijaviti skoraj da 1 leto, preden bi vi študij začeli. Ne? In tako je za večino štipendij, o katerih bom danes govorila. Ne? Ni tako kot v Sloveniji, ko se v bistvu za študijski program ali pa za štipendije prijavljate par mesecev, preden dejansko se semester začne. Tukaj se prijave začnejo zelo, zelo vnaprej. Ne? Tako da, če ste v četrtem letniku gimnazije ste v bistvu že malo pozni, oziroma boste morali vzeti ali kakšen gap year ali pa ne vem, začeti tudi mogoče v Sloveniji. Tako da na to je treba biti pozoren. Tako da je dobro, da se za tem začnete zanimati že na začetku srednje šole. Zdaj se bomo preselili iz Japonske v Singapur. Tam se je nekaj let nazaj odprla ena univerza, ki je v bistvu tak konglomerat dveh univerz, ameriškega Yale-a, ki ga mogoče poznate iz kakšnega filma, ne? In pa te NUS je v bistvu National University of Singapore. Torej, ti dve univerzi sta se združili v kampus, ki ga vidite na fotografiji, ne? Vključno z predavalnicami, študentskimi domovi in tako naprej. In na tej šoli izvaja tako imenovani Liberal Arts program. Zdaj, tudi moja šola, moj dodiplomski študij je bil narejen po tem principu Liberal Arts. To v bistvu pomeni, da poleg tega, da študirate eno specifično smer, ne, recimo jaz sem študirala biokemijo, poleg teh predmetov iz kemije, biologije, fizike, matematike, ki so recimo direktno povezani s mojo smerjo študija, ne, sem morala imeti tudi kakšne druge predmete iz recimo družboslovnih znanosti ali pa iz literature. Nekak cilj teh liberal arts programov, ki so, mislim, da ameriška pokrontavščina, je ta, da se vaše znanje ne širi samo v globino, pač pa tudi v širino, ne, in da dobite neko tako celostno
izobrazbo. In ta program torej izvaja tudi tukaj v Singapurju. Zdaj, prijave so tu, istočasno se prijavite na univerzo in pa za štipendijo. Sicer sta to dve ločeni prijavnici, ampak roki za ti dve so pa zelo blizu skupaj. In glede na vašo situacijo, vam bodo dodelili štipendijo. To lahko krije pač nek razpon, ne? Ampak načeloma krije vse šolnino in vse prispevke, pa nastanitev na tem kampusu in potem vam dajo še neko kot žepnino, ne, za letne stroške, recimo za nakup knjig in take stvari. Prijavni roki za študij in pa za štipendije so pa vsako leto januarja in marca. Študij se potem začne v bistvu jeseni, naslednje leto. Tukaj spodaj je tudi njihova spletna stran, kjer je še več informacij, seveda o vseh teh štipendijah. Če imate kakšno specifično vprašanje, naj vam ne bo nič nerodno, tam boste našli tudi e-mail naslove teh admissions office, pa financial aid office in vsi ti ljudje v bistvu so tam zaposleni za to, da odgovarjajo na vprašanje kandidatov. Tako da, karkoli vas zanima, kar pošljite jim sporočilo. Zdaj, ni pa to edina možnost v Singapurju, ne, ker te štipendije so pač izključno za to šolo, ampak ima pa Singapur tudi različne fundacije, ki so tudi precej radodarne. Ena izmed teh fundacij je ta A-Star, ki na splošno financira različne izobraževalne in raziskovalne programe. In v sklopu tega A-Starja lahko dobite ogromno različnih štipendij, od tele recimo za dodiplomski študij, do tudi raziskovalne štipendije, tudi za tiste, ki imajo že doktorat recimo, ali pa ki celo začenjajo svojo neodvisno raziskovalno kariero kot profesori. Skratka, ta fundacija krije res širok nabor štipendij oziroma financiranja za izobraževanje in za raziskovanje. Obstajajo, tudi nekako favorizirajo do neke mere, no, naravoslovje in inženirstvo, zato vejte, da imajo kar nekaj štipendij, ki so namenjene zgolj za ta področja. Ena ta kombinacija je v bistvu študij medicine in doktorat. Kar seveda traja kar nekaj let, ne? Tudi v Ameriki imajo ta sistem, imenuje se MD-PhD, to je pa MBBS, ampak v bistvu gre za študij medicine in pa doktorat, kjer raziskujete nekaj, kar je povezano z medicino na neko področje raziskovalno. In ja, poleg tega, kot vidite tukaj, ne, lahko greste tudi na raziskovalne izmenjave. Vse to znotraj te fundacije A-Star. Če vas zanima karkoli v Singapurju, vam definitivno priporočam, da se obrnete na tole organizacijo, ker zelo verjetno imajo kakšne koristne informacije. Podobno kot japonska vlada, tudi korejska vlada financira do diplomske študente in tudi njihov model je tak, da se eno leto učite jezika, potem pa 4 leta študirate pač tisto smer, ki ste si jo zbrali. Zdaj lahko vam povem, no, nekako svoje osebne izkušnje, da en izmed mojih mentorjev je študiral v Koreji, sicer ne na dodiplomski ravni, pač pa je del doktorat iz kemije v Seulu, v tej Seul National University. Tako da tudi on je imel štipendijo korejske vlade. In povedal mi je, da je v bistvu ta denar zadostoval za življenje. Morate pa biti pozorni, ne, Seul je pač prestolnica in je malo dražje mesto kot preostanek Koreje, ne? Tako da mi je v bistvu rekel, da če bi živel v katerem drugem mestu, študiral na kateri drugi univerzi, ne, izven Seula, bi za svojo štipendijo v bistvu se lahko precej več privoščil, ne? Ampak krije vam to torej vse od letala do tečaja jezika, šolnine, zdravstvenega zavarovanja in pa tudi nekaj denarja vam dajo za življenjske stroške. Prijaviti se je treba jeseni, oktobra oziroma novembra. Tako da zopet vidite, ne, tako rekoč eno leto vnaprej so potrebne prijave. Potem lahko brezplačno študirate tudi v Rusiji, tudi ruska vlada daje štipendije. Njihov sistem je zopet malo podoben, da imajo eno leto te tako imenovane pripravljalne fakultete, potem pa dejansko greste na tisti dodiplomski študij. Zdaj, te štipendije niso tako radodarne, ne, kot vidite tu. Krijejo vam v bistvu nastanitev in pa šolnino, medtem ko ostalih življenjskih stroškov pa v bistvu zelo malo. Ampak vseeno, če želite študirati v Rusijo, recimo, če vas zanima ruščina, seveda, verjetno to najboljši kraj, ne, kjer se lahko izobražujete,
Lahko v kombinaciji s temi štipendijami ruske vlade dobite še kakšno drugo, naprimer iz Slovenije. In to vam potem dejansko omogoča, da preživite kot študent v Rusiji. Več o teh slovenskih štipendijah za študij v tujini bom pa povedala malo kasneje. Lahko vam povem, da vsako leto dajo približno 15 tisoč teh štipendij in pri prijavi morate navesti maksimalno 6 univerz, na katere bi se radi vpisali. Pa določene omejitve so glede na lokacijo, ne smejo biti vse v Moskvi, recimo. Je pa v Sloveniji tudi seveda ruska ambasada in pa tale ruski center, tukaj sem napisala njihov e-mail naslov, tako da če želite več informacij, bi vam jaz priporočala, da pošljete sporočilo tja. Tale e-mail naslov je v bistvu pravo za Slovenijo, ne za Slovence, medtem ko ta spodnji link do spletne strani je pa splošen, ne, za cel svet, tam boste našli bolj splošne informacije. Takole, zdaj bomo pa nekaj časa preživeli v Evropi. V Italiji, na Univerzi Bocconi, ki je v Milanu, se lahko vpišete na študij prava ali pa na dodiplomski študij ekonomije, menedžmenta in takih sorodnih ved. Razlika med tema dvema je, da tale študij ekonomije je v angleščini, medtem ko študij prava ne. Lahko vam povem, da je kar nekaj, mislim, da v mojem gimnazijskem razredu nas je bilo enih 33 in trije izmed mojih sošolcev so šli študirati na Bocconi. Vsi so dobili štipendije in mislim, da vsaj dva sta tam nadaljevala potem tudi magistrski študij. Eden pa je šel v Anglijo. Tako da Bocconi je zelo visoko rangirana univerza za ta področja. Če vas zanima ekonomija, je to zelo dobra možnost. Štipendij imajo več in nekako se morate v bistvu prijaviti na različne te razpise, ampak vse informacije najdete na njihovi strani. Krijejo vam lahko šolnino, če dobite tole Bocconi Scholarship for International Students. Če pa dobite še eno posebno, tako imenovano Bocconi Merit Award, vam krijejo tudi bivanje. Tako da je definitivno vredno poskusiti se potegovati za katerokoli izmed teh štipendij. Prijavni roki so pa nekako v začetku leta, v bistvu zdaj, no, bi so prijavnice odprte. Dobro, to je zdaj verjetno malo bolj specifično, ne? Če bi pa šli radi v Italijo študirati nekaj, kar ni mogoče pravo ali pa ekonomija, lahko greste med drugim na Univerzo v Bologni, tudi tam financirajo te 3-letne dodiplomske študije. Tukaj boste morali verjetno znati italijansko, seveda spet malo odvisno od programa, ampak načeloma vam lahko povem, ne, da če se fokusiramo na Evropo, večina dodiplomskih ali pa veliko dodiplomskih programov je v lokalnem jeziku, ne, medtem ko magistrski so pa marsikje v angleščini. Ne, sploh recimo Nemčija je tak primer, kjer je dodiplomski študij skoraj zmeraj v nemščini, ampak magistrski so pa večinoma vsi angleški. Če boste dobili tole štipendijo v Bologni, ne boste rabili plačevati šolnine in pa dobili boste tudi štipendijo. Tudi tu, tako kot za Bocconi, so prijave odprte v teh zgodnjih zimskih mesecih, ne, od januarja do aprila, tako da v bistvu lahko se prijavite zdaj. So še tudi določeni pogoji, drugi, recimo obiskovati morate srednjo šolo, ki ni po italijanskem sistemu, ne, torej če ste bili v Sloveniji, v bistvu je to že zadostite temu pogoju. In pa pisati morate tudi en test, ki se imenuje SAT. To je v bistvu, lahko bi temu rekli, kot nek sprejemni izpit, ampak ga lahko pišete tudi v Ljubljani in to zelo pogosto zahtevajo tudi ameriške univerze. Na tem SAT-ju se testira angleščina oziroma bralno razumevanje, tako logično povezovanje in pa matematika. To je to. Jaz tega testa nisem pisala, sem pa pisala za podiplomski študij, enega, ki se imenuje GRE. Je nekako, ideja je podobna, ampak pač mogoče malo težji, ne zato, ker je za podiplomski študij. Ja, tako pač, no, malo je to nočna mora, moram priznati, ta GRE je meni vzel kar precej časa, ampak na koncu se je obrestovalo. No. Tukaj je Francija tudi ponuja štipendije, tale ENS, École Normale Supérieure, je v bistvu najboljša francoska univerza. So pa štiri različni kampusi, eden je v Parizu, pa eden je v Lyonu,
In še dva sta nekje v Franciji, ko mi je zdaj pobegnilo z glave. In tam lahko dobite štipendijo tako za dodiplomski, kot za podiplomski oziroma magistrski študij. Nekako imajo razdeljeno, da vsako leto daje 10 štipendij kandidatom za naravoslovne vede in pa 10 kandidatom za družboslovne vede. Ocenjeni stroški v Parizu naj bi bili nekje 800 evrov na mesec, oni vam dajo 1000 evrov. Šolnine pa tukaj ne rabite plačevati, zato ker je to pač javna francoska ustanova in tam šolnine enostavno ni. Prijave so z jeseni. Pogoj pa je, da v bistvu ne smete biti v Franciji v tistem trenutku, ko se prijavljate. Ne? V bistvu študirati morate na nefrancoski univerzi, preden greste tja. Lahko vam pa povem še to, da eden izmed vpisnih pogojev tu je tudi intervju, oziroma pravzaprav pisni test. Seveda iz področja, za katerega se prijavljate. In za ta namen, v bistvu, morate iti v Francijo in ta test pisati tam. Žal pa ti potni stroški, ne, za ta pisni proces niso kriti, tako da to morate vzeti za kup. Ampak vseeno, ne, Ljubljana, recimo, je direktno povezana s Parizom in to vas ne bi smelo odvrniti, no, od vpisa na ENS. Tako, zdaj bomo šli pa v Nemčijo. Nemčija ponuja ogromno možnosti. Zelo veliko tujih študentov, tudi neevropskih, torej neevropejcev, je na nemških univerzah. Obstajajo celo taka mesta, ki se pravi imenujejo študentska mesta, recimo tale na fotografiji je Göttingen. Tja sem se opisovala jaz na magisterski študij. In je res taka prijetna atmosfera vlada v teh študentskih mestih, ker je zelo veliko dogodkov, no zdaj v teh časih verjetno malo manj, no. Ampak populacija je zelo mlada, zelo veliko se dogaja, tako da taka res prijetna atmosfera, no, za študij. In če vas zanima karkoli v zvezi z obiskom Nemčije, od jezikovnih tečajev do diplomskega, podiplomskega študija ali pa doktorskega študija, do krajših raziskovalnih obiskov, ta spletna stran DAAD ima en krasen brskalnik in tam v bistvu pišete, odkot prihajate, katera smer vas zanima, nekatero področje. In ta brskalnik vam bo potem vrgo ven vse možne štipendije, na katere se lahko prijavite. Precej teh štipendij dajo nemške vlade, recimo ta ena izmed bolj, recimo, radodarnih, ne, ki jo daje Bavarska, imenuje se Max Weber program in vam da dobrih 1000 evrov na semester. Lahko pa se prijavite tudi za različne druge in te štipendije lahko imate hkrati. Torej, ena ne izključuje druge. Tukaj sem jih nekaj izbrala, ki so se mi pač zdele, recimo, relevantne za Slovence. No, tam je vrglo ven na tem iskalniku, ko sem pisala, da prihajam iz Slovenije. Drugače pa na tej strani najdete tudi različne štipendije fundacij, torej ne vlade, ki so nekako navedene tu, seveda pa to niso vse. Ne? Nekatere so namenjene predvsem mednarodnim, torej tujcem, mednarodnim študentom, druge so povezane z določeno vero. Skratka, ogromno možnosti je v Nemčiji, tako da študij tam res ne bi smel biti problem. Kot sem omenila prej, v zvezi z jezikom, ne? Če govorite nemško, super, ni problema. Če ne, pa bi šli na dodiplomski študij, recimo, če bi šli študirati medicino, ne? Jaz poznam kar nekaj ljudi, ki so študirali v Sloveniji, pa so potem šli na izmenjavo prek Erasmusa v Nemčijo, je bilo pač tisti semester treba vsa predavanja in to poslušati v nemščini, ne? Tako da to morate pač nekako se toliko prilagoditi. No. Tako, zdaj bomo šli pa v Združene države in sicer na Harvard univerzo, za katero ste zagotovo že vsi slišali. Ne? In to je eno tako dejstvo, ki pač meni do nedavnega ni bilo znano. Gre za to, da če dohodki vaše družine, ne, torej predvsem vaših staršev, ne presegajo določene vsote, vi lahko na Harvardu, če ste sprejeti, študirate povsem brezplačno. In zdaj bom razložila, kako to deluje. Ne? To je v bistvu en tak screenshot iz njihove spletne strani lani. V bistvu tukaj piše, ne, da če starši skupno zaslužijo manj kot 65 tisoč dolarjev, v bistvu ne rabijo plačevati nobene šolnine, nobenih stroškov. Ne?
Jaz sem potem vzela en primer slovenske mesečne plače lani in zračunala, ne, če imamo 12 mesecev, pa dva starša, je dohodek toliko v evrih, pa če ga pretvorimo v dolarje, je precej manj, kot je pa tale meja za to polno štipendijo za študij na Harvardu. Ne. Zdaj, če mi ne verjamete, pa če želite sami še to preveriti, lahko greste kar na njihovo spletno stran, na tale financial aid sekcijo. In tam je en takšen kalkulator. In tukaj pač pišete, odkot prihajate, koliko otrok je v vaši družini in tako naprej. In na koncu vam zračuna, torej to bi bil celoten strošek, ne, vi bi morali prispevati 3000 dolarjev v tem letu, ampak to ne pomeni, da jih morate plačati, v bistvu vi to zaslužite z delom na kampusu. Kaj to pomeni? Tako kot je pri nas precej popularno to delo preštudentskega servisa, ne, je na ameriških šolah precej popularno delo na kampusu. Recimo tudi pri nas na faksu, čeprav smo bili v bistvu ameriška šola v Združenih arabskih emiratih, so bile te službe precej popularne. Recimo študenti so se odločili, da bodo en semester delali v kariernem centru, ali pa da bodo pomagali en semester v knjižnici, ali pa v fitnessu. Skratka, cel kup oddelkov, ki jih te univerze imajo, išče študente, recimo za, ne kot prostovoljce, ampak kot recimo pomoč, ne, ki jo plačajo. Na ta način lahko v bistvu vi tole razliko zaslužite sami, brez da bi se zanašali na nek zunanji vir financiranja. Ne. Tole je še en program, prav tako v ZDA, v Washingtonu, DC. Gre za AU, pomeni American University. Oni imajo en program, ki se imenuje Emerging Global Leader Scholarship, ki krije 4-letni dodiplomski študij v Washingtonu. Namenjen je pač izključno tujcem, oziroma tujim študentom, in vam krije večino šolnine, prispevke, mislim, vso šolnino, vse prispevke, in pa bivanje in hrano na kampusu. Potrebujete pa še nekaj, tako kot na prejšnjem slajdu, ne, tudi tukaj potrebujete nekaj svojega denarja, ki ga zopet lahko zaslužite na kampusu. Rok za prijave je decembra, istočasno, ko je tudi prijava, potrebno poslati prijavo za vpis na to univerzo. Lahko vam povem, da je v bistvu samo ena takšna nagrada na leto, ampak če si res želite, jaz mislim, da je vredno investirati čas, no. Ker tudi moja zgodba, ne, te k temu bom zdaj prišla na naslednjem slajdu, je taka, da sem imela nekje 3% možnosti, da mi uspe priti na ta faks in mi je. Tako da, če si nekaj pač res želite in če trdo delate za ta cilj, jaz verjamem, da se bo taka ali pa še boljša prilika tudi ponudila. Torej, to je zdaj univerza, na kateri sem študirala jaz, New York University v Abu Dhabiju. Tudi tam ponujajo ta liberal arts program, kot sem vam prej že razlagala za Singapur. Študij tam traja 4 leta. Ponujajo, mislim, ko sem se jaz upisala, je bilo, mislim, da 16 smeri študija, zdaj jih je nekaj več, okrog 20, no, recimo, in krije vse, ne, od naravoslovja, družboslovja, tudi umetniških programov, inženirstva, tehnike, skratka, širok nabor teh majorjev boste imeli, kot oni to imenujejo. In štipendije, ki jih tukaj podeljujejo, so zelo, zelo radodarne. Načeloma krijejo res čisto vse, od šolnine do knjig, do stroškov bivanja v študentskem domu na kampusu, tudi nekaj žepnine in pa tudi letalske karte, tako da se lahko vsaj dvakrat na leto vrnete domov, ne. Tipično je to za tiste božično-novoletne praznike in pa potem še čez poletje. Nekaj, kar tu nisem napisala, ne, krijejo tudi druge stvari, recimo lahko greste za en semester študirati kam drugam, znotraj te mreže, ki jo ima New York University. Lahko tudi dobite financiranje za pripravo na izpite, ki jih morate narediti za vpis na podiplomski študij. Recimo, prej sem omenjala ta GRE, Graduate Record Exam. To je tipično potrebno za podiplomske študije na ameriških šolah in oni vam recimo lahko financirajo tečaj, ki vas pripravi na tale izpit. Prijave so novembra in januarja vsako leto, istočasno date prijavo za vpis na univerzo in pa za štipendijo. No, to je pa tale mreža, o kateri sem pregovorila, ne.
Torej, na začetku je bila seveda samo Njujorška univerza v New Yorku, potem pa so odprli kampus v Abu Dhabiju in nekaj kasneje še v Šanghaju. In to so ti portalni kampusi, kot oni to imenujejo, torej tukaj lahko greste in preživite cel diplomski študij. Tisto, kjer so pa razne manjše pikce, ne, so pa kraji, kjer lahko greste na izmenjavo. Ne. Tile rumeni so kraji, kjer ima NYU svoje kampuse namenjene izmenjavam. Tako. Zdaj bomo šli še v Kanado. Tudi Kanada ima kar nekaj možnosti. Predvsem različne univerze ponujajo financiranje. Tule vam predstavljate le York University. V bistvu ponuja kombinacijo različnih nagrad, nekaj jih dobite avtomatsko, ko ste sprejeti, nekaj dobite kot tuji študent, lahko dobite tudi kakšno dodatno nagrado. Skratka, te cifre o stroških sem pobrala z njihove spletne strani. Skratka, če se štejete vse stroške, pa te različne štipendije, v bistvu na koncu delate s pozitivno nulo, kot bi se lahko reklo. Ne? Skratka, te nagrade oziroma štipendije so dovolj za to, da preživite v Yorku. Februarja se je treba prijaviti, drugače pa se to imenuje, ne, pardon, se oprošam. To je pač financiranje, ki ga ima ta univerza v Yorku, nima nekega posebnega imena ta program. Potem pa lahko dobite štipendije tudi v univerzi v Torontu. Tu pa ima ta program eno posebno ime, Lester B. Pearson International Scholarship Program se imenuje. V bistvu nekih številk na njihovi strani nisem dobila, no je pa pisalo, da krijejo šolnino, knjige in pa bivanje. Na leto podelijo 37 takih štipendij, tako da kar neka številka, ne, ni samo ena. Je pa drugače to nekako najbolj prestižna in tudi največ konkurenca je za to štipendijo na univerzi v Torontu, ne, ker se pač prijavljajo kandidati iz celega sveta. Prijava je pa tukaj malo drugačna, namreč v bistvu morate biti dobro povezani na svoji srednji šoli, saj vas mora srednja šola najprej nominirati. Zdaj, postopek, kako se to naredi, je na njihovi spletni strani. In potem, ko vaša srednja šola pošlje nominacijo, se vi še sami prijavite v decembru. Ok, še bolj na zahod Kanade, v mesto Vancouver, tam je University of British Columbia, tudi mislim, ena izmed top inštitucij v Kanadi, na U of T, University of Toronto, pa ta UBC sta zelo, zelo dobri univerzi. Tudi tukaj imajo ta International Leader of Tomorrow Award. Vidite, ne, nekako ta tema leadershipa se nekako kar ponavlja. Ne? Tako da pač ja, v bistvu oni nekako sponzorirajo kandidate, ki kažejo nek potencial, recimo na takem področju. Ne? Tukaj ni bilo nobenih številk na spletni strani, piše pa, da naj bi bile te nagrade oziroma štipendije proporcionalne potrebam, finančnim potrebam kandidatov. In v bistvu nekako govorijo o štipendiji, ki vključuje šolnino in pa tudi življenjske stroške. Tudi oni so včasih imeli ta sistem nominacije, zdaj pa več ni, se kar direktno kandidati prijavite za ta program do 5. januarja. Tako, zdaj smo mi nekako končali našo turo po svetu, ne? In zdaj bom povedala še nekaj o slovenskih štipendijah, ki jih lahko koristite za študij v tujini. Ena je zagotovo Zoisova štipendija, ki se podeljuje za ne, pardon, rok, za katero je med junijem in septembrom. V bistvu je osnova Zoisove štipendije, če študirate v tujini, višja, kot če študirate v Sloveniji. Dobite pa lahko tudi različne dodatke, recimo dodatek za bivanje, ne, za študentski dom ali kaj takšnega. In pa še možen je tudi dodatek za smer študija. Mislim, da zopet nekako se spodbuja naravoslovne smeri. Skratka, okrog 350 evrov na mesec lahko dobite iz naslova te Zoisove štipendije. Mogoče še bolj zanimivo za študij v tujini je pa štipendija Ad Future. Njihov sistem se je zdaj malo spremenil, ampak v bistvu oni vam, to je verjetno najboljša štipendija iz Slovenije za študij v tujini, oni vam krijejo šolnino do 15.000 evrov. V praksi, recimo, to pomeni, ne, da boste s tem definitivno lahko šli študirati v Anglijo, v ZDA pa najverjetneje ne, ne, ker so šolnine tam višje.
In pa glede na državo, ciljno državo, vam dodelijo tudi neko štipendijo za življenjske stroške. V bistvu imajo eno tabelo in tam so države razporejene glede na stroške, ki naj bi tam, ki se predvideva, da naj bi študent tam imel. In tako lahko dobite 3, 6 pa 12 tisoč evrov na leto. Skratka, definitivno pogledajte, kakšne možnosti imate za to ad futuro. Potem pa so seveda še kakšne kadrovske štipendije, te so seveda na voljo tudi tistim, ki študirajo v Sloveniji in tako da. Ta podelitev podeljujejo različna podjetja. Zdaj bom povedala še par besed o tem, kako se prijaviti. Če se prijavite v Veliko Britanijo, imajo ta sistem UCAS. Te prijave so večinoma plačljive. Zdaj, ta cifra je stara par let, mogoče, da se je tudi že kaj zvišala z teh 24 funtov. Ameriška univerza, recimo tudi v mojem primeru, ne, na ta eno je Abu Dhabi, se je prijavljala skozi Common Application. Te cene za to prijave so različne, a lahko pa včasih, odvisno od univerze, zaprosite tudi za oprostitev plačina. Recimo navede nek razlog, ne, in pač vam tega zneska ni treba plačati. Potem pa prijavni sistem posameznih univerz. Ne, večinoma so te univerze, ki sem vam jih tu predstavljala, ne, ali pa ja, tudi tiste, ki jih nisem, no, mar se katera ima zelo dobre spletne strani, kjer so vam tančno pisane, kako se prijaviti. In marsikatera ima tak centralni sistem, ne, kot recimo Velika Britanija ali pa ZDA, nekatere pa tudi ne, ne, recimo Koreja, o kateri sem pregovorila, nima takega sistema in tudi Kanada ne, tam se pač prijavljate direktno na univerze. Kaj boste potrebovali za prijavo? Zdaj, to se šole do šole malo razlikuje, ampak načeloma splošne podatke, vaš življenje pis, načeloma eno stran. Zelo taka stvar, ki je recimo drugačna od prijave zaščite v Sloveniji, so priporočilna pisma. V tujini se to kar zelo ceni. Ne? In najboljše je, da za priporočilno pismo vprašate profesorja srednje šole, prvi, s katerim se dobro razumete, ne? Nekoga, ki bo kaj dobrega povedal o vas, absolutno. In pa nekoga, ki vas uči predmet, ki je povezan s študijem. Ne? Recimo, meni je pisala priporočilno pismo profesorca kemije pa profesorca biologije. Ne? Lahko prosite tudi učitelja tujega jezika, ne, naprimer, če se učite nemščine, pa bi rešli študirati v Nemčijo, pa mogoče lahko profesor nemščine napiše tako kredibilno priporočilno pismo. Potem je zelo popularno v tujini tudi, da morate napisati kakšen esej ali pa odgovoriti na serijo kakih kratkih vprašanj, recimo, zakaj si želite biti sprejeti v ta program, zakaj bi morali izbrati ravno vas, kaj vas razlikuje od ostalih kandidatov in tako naprej. Potem pa seveda predvsej štejejo tudi ocene, ne, oziroma rezultati na maturi. Zdaj, jaz sem hodila v mednarodno maturo in tako kot ta splošna matura, to poteka nekje pozno spomladi, ne, naša je bila, mislim, da maja, če so cel maj nekako raztegnjena. In ko sem se prijavljala, pač teh rezultatov seveda še nisem imela, ne? Zato so mi morali profesori dati tako imenovane predicted grades. To pomeni en formular, kjer je pisalo, so pisali ocene, za katere je moj profesor pri posameznem predmetu mislil, da jih bom dobila na koncu na maturi. Ne? In to je potem bilo v bistvu tudi del prijave. In pa so te standardizirani testi, oziroma mogoče bi kdo lahko temu rekel tudi sprejemni izpite, čeprav niso ravno, ne, ko sem prej omenila. SAT so ti zelo, zelo popularni za ameriške šole, za to diplomske študije. BMAT je en izpit za študij medicine v Angliji. MCAT je za medicino v ZDA. In pa GRE je za podiplomske študije v ZDA. Včasih vas bo vprašali tudi za dokazilo o znanju tujega jezika. Za angleščino zelo popularni je TOEFL, ali pa tudi First Certificate, naprimer. Ja, za španščino dele, za nemščino. Za nemščino pa pravzaprav ne vem, ampak če vas to zanima, bi vam znali povedati na Goethejevem institutu v Ljubljani. Dodatne informacije. To je sta dve spletni strani, na katerih lahko, ki sta v bistvu ena iskalnika štipendij. Ne? Tako da tam lahko najdete zelo veliko informacij, tudi za potrebe te prezentacije sem jaz veliko informacij našla na teh spletnih portalih. Fajn, če se obrnete na svetovalce na srednji šoli, recimo, ne vem, če imate koga takega, no, kar jedni svetovalci vam lahko pri tem definitivno pomagajo.
Potem imamo širom Slovenije tudi CIPSE, to so centri za informiranje in poklicno svetovanje. Mogoče lahko to tam dobite kakšne informacije, verjetno bolj splošne. In potem, ja, kot sem rekla že prej, jaz vam svetujem, da niste nič sramežljivi, ne, da kar pošiljate maile na te admissions office, pa financial aid office, pa pač kakršenkoli ta naslov najdete na spletni strani. Ne. A zdaj, če imate več vprašanj, je dobro, da jih pošljete v enem mailu, ne, da ne bombardirate z enim stotimi e-maili, ne vsakim z enim vprašanjem. Načeloma, ti ljudje so zelo dostopni in vam bodo odgovorili. Če imate kakšno vprašanje za me, mi lahko tudi pišete, tole je moj e-mail naslov. Zadnjič, v bistvu, ravno po enem takem predavanju mi je pisala ena deklica, ki jo je zanimalo študij prava in smo imeli na tako kar dobro diskusijo. No. Na koncu rekla, da sem ji dala kar nekaj koristnih informacij, čeprav je pravo pač ni moje področje. Tako da, če mislite, da vam lahko kaj pametnega svetujem, mi kar pišite. Bi pa res poudarila, da morate biti zelo samoiniciativni, ne? In da je tudi ta prijava za študij v tujini kar velik dela, ne? Ker morate najprej narediti eno tako zelo temeljito raziskavo o tem, kakšne možnosti imate, kam bi radi šli, pa potem narediti en tak, recimo, da skrajšan seznam univerz, na katero se boste dejansko prijavili, in potem izpolnjevati prijave, vsaka od katerih ima kakšno pač specifičnost, ne? Tako da, ja, morate biti pripravljeni kar na. Da je to kar zalogaj, no, ampak je pa definitivno se splača. Ne? Tako, zdaj pa jaz povedala še nekaj za tiste, ki mogoče že študirate v Sloveniji, pa bi radi šli malo v tujino, ali pa za tiste, ki boste študirali v Sloveniji in bi nekako kljub temu radi pridobili tudi nekaj izkušnje iz tujine. Zdaj, najbolj popularne in znane so te Erasmus izmenjave, ki jih tudi sponzorira Evropska unija in tudi spodbuja, ne? V bistvu to pomeni, da lahko greste tekom študija za obdobje od 3 do 12 mesecev študirati v tujino. In v Sloveniji ima, oziroma v Evropi, no, so nekako tri ravni študija, ne? Dodiplomski, magistrski in pa doktorski. Vsaki izmed teh ravni lahko greste prek Erasmusa v tujino enkrat, ne? Torej skupno največ trikrat. In kar je pa zelo pomembno, je, da imate vaša univerza oziroma vaša fakulteta in tisto, na katero želite iti, sklenjen dogovor oziroma sporazum. Tako vam bodo tudi predmete, ki ste jih delali v tujini, lahko priznali. Ne? Čeprav marsikje slišim, da v bistvu tega medsebojnega priznavanja najbolj ni, da morate potem v Sloveniji še kakšen izpit v bistvu še enkrat narediti. Ne? Zdaj, specifične informacije o tem, koliko te štipendije so, nisem našla na spletni strani. Nekako piše, da je odvisno od ciljne države in od življenjskih stroškov v tisti državi, pa tudi od razlike med življenjskimi stroški v Sloveniji, ne, če ste kandidati Slovenije in pa tisto državo, v katero se odpravljate. Cilj pa je, da vam krijejo potovanje in pa bivanje v tej državi. Na šolnine pa itak ni. Zdaj, več informacij lahko da vse dobite na vaših fakultetah. Jaz pač na takih izmenjavi nisem bila, poznam kar nekaj mojih, ne vem, srednješolskih sošolcev, ki so šli na takšne izmenjave. Tako da, ampak definitivno več informacij vam lahko da kakšen svetovalec na vaši univerzi. To je recimo tisti najbolj znan del programa Erasmus, ne, ampak ni pa to vse. V bistvu v okviru tega Erasmusa obstajajo tudi tako imenovani Joint Masters Programs, ki so magistrski programi, torej v bistvu celoten magisterij pridobite tekom programa, ne, odvisno od enega do drugega, nekje trajajo od 12 do 24 mesecev. Kar pa je ključno pri vseh teh programih, da to se ne vrši na eni univerzi, pač pa gre v bistvu za nek konzorci in v bistvu preživite nekaj semestrov na eni univerzi, ki je mogoče tista glavna koordinatorka, pa še kak semester na drugi, pa mogoče še tretji semester na tretji. Ne? Tako da ta študentska mobilnost znotraj tega programa se zelo spodbuja. To je v bistvu ključni element. In te štipendije vam krijajo res vse, ne? Od šolnin do zdravstvenega zavarovanja, potnih stroškov, ni da ni, skratka. Seznam teh različnih programov najdete na spletu. Lahko v bistvu samo vtipkate Erasmus Mundus Joint Masters Programs in jih boste dobili. Jih je ogromno, verjetno več kot 50 in iz najrazličnejših smeri. Nekako pač razlagajo, da so razpisani ti programi iz tistih smeri, kjer je pač potreba, kar se tiče zaposlovanja, ne? Ampak so pač od naravoslovnih do družboslovnih do tehničnih, skratka vse boste našli tam.
financiranje je nekako namenjeno večji del tujcem, mislim, tujcem pomeni nekomu, ki prihaja izven EU, ampak so štipendije pa tudi za evropske kandidate. Jaz sem se recimo prijavila na en program, ki ga je koordinirala ena univerza Tartu v Estoniji iz analitske kemije. Tisti program je bil takrat leta 2016 prvič izvajan. Tako da, in zdaj mislim pa tudi, da nisem sigurna, da še obstaja. Skratka, ti programi se kar spreminjajo, ne? Ker pač financiranje je za določeno obdobje in potem se lahko podaljša, lahko pa ne. Tako da morate kar spremljati redno, no, tole njihovo spletno stran. Zadnja stvar v okviru Erasmusa so pa tako imenovane prakse oziroma traineeships, ne? Kjer v bistvu vi greste v neko drugo evropsko državo, v kakšno podjetje ali pa inštitut ali pa v glavnem pridobivati neke delovne izkušnje. Zdaj, če pa ste malo bolj za eksotiko, pa bi radi šli izven Evrope na prakso, je ena izmed možnosti program Vulkanus, ki deluje na Japonskem. Ima tako zelo jasno začrtano strukturo, v bistvu se en teden učite v japonski kulturi, potem se 4 mesece učite japonščine in potem greste za 8 mesecev dejansko delati v eno firmo. Zdaj, nekaj let nazaj, ko sem se jaz tudi zanimala za ta program, je pisalo na spletni strani, da je pravzaprav nekako pomanjkanje kandidatov iz Slovenije, ne? Tako da so nekako spodbujali prijave Slovencev, tako da dajte to izkoristiti, če imate možnost. Januarja se treba prijaviti vsako leto. Je pa tale, kako ne rečem, razpon v starostni razpon, kar velik, ne? V bistvu med 4. letnikom in pa pred zadnjim letnikom doktorata. Pogoj pa je, da ste v bistvu na eni izmed evropskih oziroma univerz v EU, ne? Zato jaz žal pač nisem mogla iti na ta program. Ampak, če ste v EU, mislim, jaz vas res sem. To je taka krasna izkušnja. Japonska je menda čudovita dežela in vam res priporočam, no, če imate možnost. Ok, zdaj bom povedala še par recimo poletnih šol, na katere se lahko odpravite. Ena, na kateri sem bila jaz, je tole. Verjetno z te slike ni jasno razvidno, ne, ampak to je v Saudski Arabiji. Ta univerza se imenuje KAUST oziroma King Abdullah University of Science and Technology. Namenjena je predvsem oziroma izključno podiplomskim študijskim programom in pa raziskovanju. Ampak kot dodiplomski študenti lahko greste tja na poletno ali zimsko šolo. V mojem primeru, to je bilo sicer kar nazaj, leto 2016, sem šla na eno delavnico, tritedensko delavnico v mikroskopiji. Zdaj pa sem videla, v lanskem letu so imeli pa razpisano zimsko šolo iz fotonike. To je ena možnost na KAUST-u, druga možnost pa je, da greste tja za nekaj mesecev, se priključite enemu laboratoriju in tam opravljate raziskovalno delo. Ne? To je namenjeno predvsem dodiplomskim in tudi magistrskim študentom. Kar se tiče financiranja, vas ne rabi skrbeti, ne? V bistvu vam bodo pokrili res čisto vse in še ostalo vam bo. Ne? V bistvu mi smo dobili kot neko, itak so nam poplačali oziroma poslali kar karto pa vizo, pa nastanitev so nam dodelili. Dali so nam pa tudi kar nekaj štipendije, ne, ki je definitivno nismo vse porabili za to, da smo jedli tam. Ne. Ta kampus je fantastičen. Če ste naravoslovci, so to bistveno raj na zemlji. No. Oprema je fenomenalna in zelo, zelo dostopna. Ne. Ni nobenih čakalnih vrst, ker imajo vsakega inštrumenta pač par kosov. Profesori so pač iz širom sveta, ne. Zelo, zelo mednarodna univerza je to. Tako da, če vas zanima raziskovanje, je to krasen kraj. Datumi so različni, ali na to pač, zakaj se prijavljate. Če vas zanima to raziskovalno delo, bi vam jaz svetovalo, da kar direktno kontaktirate profesora, s katerim bi želeli delati. Ne? To bo verjetno najlažje. Zdaj pa še malo o poletnih šolah. Tule v rdečem sem vam napisala en link, ki je v bistvu iskalnik poletnih šol v Evropi. Zdaj, marsikatera izmed teh je plačljiva, marsikatera pa tudi ni, ne? Tako da pač morate pogledati, kaj vas zanima. Jaz sem šla na poletno šolo na Nizozemsko, v Leiden. Bila je z področja kemije oziroma biološke kemije pravzaprav. In ta je bila definitivno v celoti financirana. Plačali so nam letalsko karto, potem so nam dodelili eno sobico v študentskem domu. In v bistvu čez teden smo mi imeli različna predavanja. In pa tudi malo eksperimentalnega dela z tega področja. Ne? Večinoma smo bili dodiplomski študentje, pravzaprav mislim, da smo bili čisto vsi dodiplomski, da ni bilo kakšnega magistrskega.
V tem primeru so bile prijave maja, poletna šola pa julija, ampak to ni edina poletna šola, ki jo imajo na univerzi vladno, tako da morate malo preči. Vsaka ima drugačne datume. Če pa vas zanima bolj splošno, poletne šole širom Evrope, pa bi vas nekako usmerila v tale, na tale link, summerschoolineurope.eu. Ok, zdaj pri takem, rečemo, dolgoročnem bivanju v tujini seveda ni vse tako krasno in rožnato, ne, kot mogoče se zdi na prvi pogled. To je problem, s katerim sem se jaz definitivno zelo veliko soočala, sploh prvi semester, ne pač to domotožje, navaditi se, da si stran od doma, si zaposlen zdaj, oziroma pač, da imaš nalogo, da pridno študiraš, ne, in da se navadiš na to novo okolje. Ne, to pač kar nekaj časa traja, odvisno se tudi malo osebe do osebe, ampak ne na koncu. Velika, velika večina ljudi se prilagodi. No, pri nas na univerzi smo v bistvu smo imeli tudi take, ki so nekako, kako ne rečem, pač odšli, ne, vrgli puško v koruzo, oziroma pač ugotovili, da to le mogoče ni za njih, ampak takih primerov je bilo zelo, zelo malo. No, velika večina nas je pač imela krasno izkušnjo zaradi tega študija. Tako, zdaj na koncu samo se še zahvalim, ne, recimo moja ta izobraževalna pot se je začela, ne vem, leta koliko, 1999 se mi zdi, na tele šoli, ki je v mestu se tudi preimenovala. Potem sem nadaljevala na drugoj gimnaziji. Ne, to je šola, katere moto je, da je to šola, ki odpre vsa vrata in logotip je tale ključ. Ne. No, meni je definitivno odprla marsikatera vrata in zato sem zelo hvaležna. V bistvu ta NOJ bo dal, bi se v mojem primeru nikoli ne bi zgodil, če ne bi hodila na tole šolo. Tako da res zelo cenim. To so univerze, kjer sem študirala. Prva v Abu Dhabiju, druga v New Yorku. Moja družina, ki mi je pač stala ob strani in mi še zmeraj. Hvala lepa tudi vam za pozornost. Še enkrat bi se zahvalila Mladinskemu centru Celje, ki je danes organiziral ta dogodek. Zdaj pa v bistvu nekako jaz predajam besedo vam, ne, in se veselim vaših vprašanj, na katera bom seveda z veseljem odgovorila. Mogoče bi predlagala, da jih napišete, če ste na Zoomu, tukaj le v chat. Če ste na Facebooku, pa kar med komentarje in potem mi bo Hanna pomagala in mi prebrala vaše vprašanje. Da. Na Facebooku trenutno nijamo nič. Aha, okej. Okay. Če imamo mogoče kdo... Bomo še malo počakali, ne? Kar pogumno. Karkoli vas zanima od študija v tujini, od financiranja. Dominika sprašuje, ali je pri pismih profesorjev za prijavo potreben le en profesor, ali jih je lahko več? Definitivno te informacije bojo na spletni strani šole, ne, kamor se prijavljaš. V mojem primeru, jaz sem poslala dve, za eno jo bodavi sem pač prosila dva profesorja, da mi napišeta, to je bila profesorica biologije in pa profesor angleščine zaradi jezika. Medtem, ko sem se prijavljala v Anglijo, je bilo dovolj samo eno, oziroma je celo bilo pač samo eno, prostor za samo eno. Tam sem prosila pa profesorico kemije. Zdaj, to je nekako za dodiplomski študij, ne za podiplomski, je pa to število lahko tudi višje, ne, nekako do tri. Zopet je pač odvisno od šole do šole, malo drugače, ne. Ampak ja, za dodiplomski študij eno ali dve po mojih izkušnjah, no. Tako da ja, če imaš več profesorjev, ki lahko povejo dobre stvari o tebi, ne, je to sigurno dobrodošlo, no, in to bojo ceni tisti, ki bodo tvojo prijavo prebrali. Dan, imela bi eno vprašanje. Prej ste omenjali za par bivših gimnazijskih sošolcev, ki so študirali na Bokonju. A če mogoče še veste, kaj njihovo izkušnjo malo več povedati? Ja, v bistvu so bili to trije moji sošolci iz mednarodne mature. Noben od teh treh ni bil Slovenc in tudi noben potem več prišel v Slovenijo, tako da nekih ful stikov z njimi nimam. Bili so zadovoljni to sigurno, zato ker so tudi nadaljevali študij, magisterski, vsaj dve punci so nadaljevali tudi na magisterski ravni.
Tako da, ja, mislim, da izkušnja je bila pozitivna. To so moji sošolci, sicer so z druge gimnazije, kar veliko krat šli tja študirati, tudi pred mojo generacijo in mislim, da tudi za njo. Ja, več informacij o tem, lahko mi pošljete mail, pa bom probala nekako vas povezati s kom, ki bi vam lahko povedal kaj več o tem. Na drugi gimnaziji je ena profesorca ekonomije, ki je zelo, kako ne rečem, zelo aktivna tudi pri tem, pri pomoči dijakom in tudi ona bi mogoče lahko povedala kaj koristnega, ali kakšno koristno informacijo dodatno. Tako da, ja, vem, da so imeli poleg tistega tipičnega ne, predavanja in pouka, so imeli tudi precej dogodkov, no, to sem videla na teh družbenih omrežjih, ne, tudi različnih tekmovanj, ne vem, business case in tak stvari. Tako da mislim, da je bila izkušnja pozitivna, definitivno. Kar se tiče rankinga, mislim, Bocconi je za taka področja top šola na svetu. Tako da, glede tega, koliko je ta študij priznan, ne, to sploh ni debate. Ja, mogoče nisem njih najbolj se odgovorila, no, ker se pravi, no, nimam njih zelo rednih stikov s temi sošolci, ki so išli tja. No. Je bilo super, najlepša hvala. Hvala, Hana, to vprašanje. Še Pija sprašuje, kako je s štipendijami za študij umetniških smeri v Italiji? Ja, to je kar zelo specifično vprašanje in tudi jaz nisem na tem področju delovala, ne, tako da nekaj čist specifičnega odgovora, žal tu ne bom mogla dati. Ne. Mislim, da je tisti študij na Univerzi v Bologni, o kateri sem govorila, odprt za različne smeri in čist možno, da tudi za kakšno umetniško smer. Tako da bi bilo vredno verjetno pogledati na njihovo spletno stran ali pa mogoče celo poslati kakšen mail. Ja, to je pa v bistvu to, kar lahko odgovorim. No, Italija ima svojo cel kup univerz, ne. Ko sem rekla, tipično nekako je ta dodiplomski študij v italijanščini. Marsik je pa verjetno tudi šolnin ni, ne. Tako da bi bilo v bistvu ne, na tej točki bi trebala tista samo iniciativnost, o kateri sem govorila, ne, in pač prečekirati ne, par univerz, pa njihove programe in potem pogledati tudi, kako je s plačevanjem šolnin. Ne. Definitivno pa lahko za študij v Italiji koristite štipendijo Ad Future, ne, ki bo veliko pomoč pri življenjskih stroških. Ne. Ja, to bi bilo to. V Italiji, v moje strani. Vse kakšne vprašanje? Hana, mogoče kaj na Facebooku? Te ne slišim, veš, kaj imaš odklopen mikrofon. Aha, evo. Ni na Facebooku nič, samo da so bile super koristne informacije. O, me veseli. O, krasno. Ja, mislim, to je na men, ne, da ni zaz to predstavljam samo sebi, da vi dobiste kakšne koristne smernice. No? Ja. To. Tak da, če še ima kdo zadnje vprašanje? Aha, še Lara sprašuje. Štipendija mi v Avstriji. Moram priznati, da tega pa sploh nisem gledala. Tako da ne vem. Mislim, da šolnin ni. Moja izkušnja z Avstrijo je, da sem se prijavila tja na eno službo in sicer na en raziskovalni inštitut, kjer imajo tudi tele študijske programe. Inštitut se nahaja v bližini Dunaja, malo severno Dunaja in se imenuje IST. Samo malo bom pogledala spletno stran. IST. In tam, ja, IST Austria. V bistvu, ja, tu piše, da lahko dobite tam doktorat, to je v bistvu Institute of Science and Technology Austria, ki je tudi zelo dobro rangiran in so iz po sprednje strani ima zelo dobre tele raziskovalne projekte in opremo. Ampak to je pa to, za dodiplomske študije v Avstriji pa žal ne bi znala govoriti. Če je tako kot v Nemčiji, ne, potem šolnin ni, oziroma za EU pač so brezplačne. Medtem ko je štipendija za življenjske stroške pa žal ne vem. Vem recimo za Švedsko, da načeloma za EU kandidate te štipendije ne dajejo. Zato, ker rečejo, ok, šolnine vi tak ne rabite plačati, življenjski stroški pa pač morate preskrbeti sami. Ne. Tako da
V tem primeru, če je situacija v Avstriji tudi takšna, bi bil seveda potencialni odgovor za potovanje futura, ne? Slovenska štipendija za študij v tujini. Ja, ni zakaj, Lara. Še kaj vas Še kaj? zanima? Ne, Facebook nič novega. No. Če je to to. Če je to to, pa hvala lepa še enkrat, no, da ste se nam pridružili, da ste zdržali z nami do konca. In ja, upam, da se vidimo še kdaj, no, na kakšnem predavanju. Absolutno, super je bilo, veliko novih koristnih informacij, tako da zdaj pa samo iniciativa in je to to. Tako je, ampak se splača, no, ves ta trud, no, vsaj moja izkušnja je taka, da je zelo, zelo vredno truda, no, ker je ta izkušnja študija v tujini res fenomenalna, Ja, no. vse poplačano pol. Ja. Ok, superca, hvala lepa in se vidimo. Hvala tudi vsem, ki ste se nam pridružili, tako da najlepša hvala. Hvala, Ciao. Lana. Čau, čau, lep večer.